In ker smo danes zjutraj dobili popolnoma jasno in nedvoumno zagotovilo, tako torej gospoda Vajgla in včeraj zvečer povsem jasno stališče gospoda Pahorja, pri čemer gospod Pahor ni govoril o vseh stvareh detaljno, gospod Vajgl pa zelo detaljno tudi kot pooblaščen predstavnik, ker smo dobili povsem jasno zagotovila, da so te tri zahteve izpolnjene, vas seznanjamo, da danes nepreklicno prekinjamo vsakršne referendumske aktivnosti do zaključka roka, ki je bil predviden za zbiranje teh podpisov. Za prekinitev aktivnosti smo po sprejetju teh zagotovil pozvali tudi stranko slovenskega naroda in glede na pogovore, ki smo jih opravili v zadnjih dneh, ocenjujemo, da bo tudi stranka slovenskega naroda v prihodnjih dneh ali tednih, vsekakor pa pred zaključkom roka, prekinila z zbiranjem podpisov in tako ob zaščiti vitalnih interesov, kar je bil cilj, naš skupni cilj, omogočila, da ne pride do kakršnega koli oviranja drugega cilja, ki ga nikoli nismo problematizirali, to pa je cilj, da se normalno izpelje vključitev Hrvaške v NATO skupaj z Albanijo 3. in 4. aprila. Posebej bi rad tu izpostavil, da bomo seveda z svojimi organizacijskimi, strokovnimi in drugimi močmi, ki jih imamo, bdeli nad izvajanjem teh zagotovil, da upamo in verjamemo, da ne bo potrebno organizirati akcije v prihodnjih mesecih ali letu za zaščito sedanje veljavne ustavne zakonodaje, pri čemer sedaj javno povemo, da če bi bil poskus ukinitve možnosti naknadnega zakonodajnega referenduma, kar je možno ukiniti z zakonom, bomo nemudoma sprožili referendumski postopek, da zaščitimo sedanjo veljavno referendumsko zakonodajo. Kajti vsakemu je jasno, da če bi prišlo sedaj do spremembe referendumske zakonodaje, bi prišlo izključno za to, da se onemogoči možnost, da se razpiše naknadni zakonodajni referendum o vstopu Hrvaške v Evropsko unijo.